Dobar dan iz Studia Evropa. Počitnice vabijo, do konca šolskega leta nas loči le še nekaj dni in po letu in pol pandemije večina že nestrpno čaka dopust, no goste pa nestrpno pričakujejo tudi turistični ponudniki. Kot vemo, je prav turizem tista ena izmed panog, ki jih je koronavirus najbolj prizadel. In o varnih počitnicah v korona času se bomo pogovarjali v današnjem Studiu Evropa. Ob vse večji precepljenosti se epidemiološke razmere v Evropi počasi izboljšujejo. In kako bomo potovali to poletje? No, že čez dober teden s 1. Julijem bo začelo po vsej Evropski uniji veljati digitalno covidno potrdilo, ki ga je s prepričljivo večino potrdil Evropski parlament. No, potrdilo, ki bo olajšalo potovanje po uniji in pripomoglo gospodarskemu okrevanju po pandemiji, bo brezplačno in ga bodo morale priznati vse države članice. Dostopno bo v digitalni in papirnati obliki, vsebovalo pa bo kodo QR. Z njim bodo lahko posamezniki dokazali, da so bili cepljeni proti novemu koronavirusu, oziroma, da so nedavno prejeli negativen rezultat testa ali pa, da so bolezen že preboleli. No, s pomočjo skupnega okvira EU bodo potrdila veljavna in preverljiva po vsej Evropski uniji. Ob tem pa je pomembno tudi, da potrdilo ne bo pogoj za prosto gibanje in ne bo veljalo kot potovalni dokument. Države članice pa imetnikom potrdila ne bodo mogle naložiti dodatnih omejitev pri potovanjih, kot so denimo dodatna testiranja ali karantena, razen če bi bilo to upravičeno zaščite vidika javnega zdravja. No, poleg tega, da bo samo potrdilo brezplačno, pa mora biti cenovno in tudi sicer dostopno tudi samo testiranje na novi koronavirus, zato bo za nakup testov državam članicam EU namenila dodatnih 100 milijonov evrov. Na skladu z zakonodajo morajo vse države članice EU covidno potrdilo zagotoviti s 1. Julijem, lahko pa se odločijo, da to storijo že prej in to je že storilo 15 držav članic. Kako bo torej evropsko covidno potrdilo olajšalo naše potovanje po Evropi v času pandemije? Kako bo potekalo okrevanje slovenskega in evropskega turizma? Ter kaj pomenijo nove različice virusa za učinkovitost cepiv, pa tudi kaj nas čaka po počitnicah, torej ob začetku hladne sezone? No, na vsa ta vprašanja bomo poskušali odgovoriti z našimi današnjimi gosti. Z nami sta evropska poslanca, gospa Ljudmila Novak in dr. Klemen Grošelj, vodja konzularnega sektorja na Ministrstvu za zunanje zadeve, gospod Andrej Šter, predsednik Združenja turističnih agencij Slovenije, gospod Matej Knaus, klinični mikrobiolog in imunolog z Medicinske fakultete v Ljubljani, profesor dr. Alojz Ihan. Lepo pozdravljeni, razpravo pa bom povezovala Petra Prešeran, v sodelovanju pa vabim tudi vas, dragi gledalci, vprašanje zastavite tako, da ga zapišete pod komentarje. Torej, 1. julij je pred vrati, gospod Šter, ali bo Sloveniji uspelo pravočasno uvesti evropsko digitalno covidno potrdilo in kateri so največji izzivi pri uvedbi tega potrdila? To zanima tudi naše novinarske kolege z Pop TV, ki so poslali tudi ta vprašanja. Ja, lep pozdrav. Torej, jaz si predstavljam, da skoraj ni možnosti, da se te naloge ne bi lotili tako, da bi uspel. Kaj ti popravnega izpita ni. Vem, da na IJZ-ju intenzivno potekajo priprave, nekaj tistih v gasilskem žargonu suhih vaj je že za nami in prepričan sem, da bo začetek izdaje covidnega potrdila ujel tisti končni rok 1. julij. Pomembno je pa to, da seveda to covid potrdilo ne predstavlja nič drugega kot potrditev tistega, kar smo mi storili za svoje zdravje. Torej tisti, ki so si pravilno priznali za svoje zdravstveno stanje in tem dokaz, bodo zlahka potovali po celi Evropi, po celem območju Evropske unije tako, kot pred pandemijo navajeni in smo temu rekli sistem. To je vrnitev v normalo in to bo znatna spodbuda tudi turističnemu in sicer gospodarskemu razvoju in življenju v Evropski uniji. Tako je, o tem bomo še govorili v nadaljevanju studija. Gospa Novak, katera pa so bila ključna izhodišča Evropskega parlamenta pri pogajanjih o sprejemanju covidnega potrdila, je parlament uresničil svoje zahteve? Lep pozdrav.
Ja, poslanci smo se zelo trudili, da bi to zakonodajni proces tekel čim hitreje in da bi čim prej opravili naše delo. Pri tem seveda smo želeli, da bi bilo to potrdilo oziroma ta potrdilo v bistvu enoten za vse države članice, da bi bilo več možnosti, ne samo ocenje, ker pač nekateri še niso imeli za to možnosti, da ne bi omejevali svobode evropskim državljanom, potem, da je to potrdilo brezplačno in da so tudi testi čim cenejši oziroma brezplačni. No, v tem smislu so bila sprejeta tudi dopolnila oziroma to se pravi, pomembno pa je tudi, da je to potrdilo čim prej sprejeto, tako da 1. julij je tisti skrajni rok, ko naj bi vse države ga začele uporabljati, kajti počitnice so pred vrati in okoliko nam to ne bi uspelo do sedaj narediti, je potem seveda večja gospodarska škoda, več imajo državljani težav, tako smo veseli, da nam je to uspelo in upam, da bodo države članice to začele ob roku izvajati. Gospod Grošelj, za imetnike tega digitalnega covidnega potrdila naj ne bi veljale dodatne omejitve. Ali menite, da bodo države članice do 1. julija zagotovile vse splošno, dostopno, pravočasno in tudi brezplačno testiranje? Bo to uresničeno že čez dober teden? Ja, lepo pozdravljeni. Torej, izhodišče parlamenta je bilo, da ne sme zaradi novega potrdila priti do nikakršnih diskriminacij med prebivalci Evropske unije. Jaz osebno tega optimizma ne delim. Že nekatere države članice so že napovedale, da 1. julija dejansko tega ne bodo dosegle. Tisto, kar je težava, je že to, da v nekaterih državah ta tako imenovana PCR testi so že brezplačni, v nekaterih očitno ne bodo, kar pomeni, že z tega prihaja do, bom rekel, razlik do dostopa do samega testiranja. Poleg tega države so si države članice ohranile to pristojnost, katero je pa pravzaprav parlament nekako poskušal, da se omeji, se pravi, da se lahko sprejme dodatni ukrepi in te dodatne ukrepe države seveda lahko sprejmejo. To ne pomeni, da pač parlament ni želel, da države imajo to svobodo pri odločanju v primeru poslabšenjih epidemioloških razmer. Tisto, kar je problem, je, da je to popolnoma prepuščeno sedaj, bom rekel, neke diskrecijske pravici posamezne države članice, kar pomeni, da lahko potniki med potovanjem skozi Evropsko unijo doživijo zelo različne izkušnje. Ne. Tudi sam osebno sem ob nedavni poti v Strasburg doživel, recimo, da je bila pravzaprav pot popolnoma neovirana, medtem ko so nekateri kolegi recimo pripovedovali, da so imeli težave. Tisto, kar se jaz bojim, je to, da bo ta QR koda kljub temu z vsemi najboljšimi nameni dodatno, bom rekel, počasnila prehode meja. Jaz osebno pričakujem poletje relativno velike prometne zamaške na mejnih prehodih in tisto, kar je nekako cilj, da bi bil ta prosti pretok ljudi, se pravi, ena izmed temeljnih svoboščin Evropske unije dosežen za čas te turistične sezone, žal mislim, da se to ne bo uresničilo. Torej, bom rekel tako, če sem malce, glede na lastno osebno izkušnjo, bom rekel tako, da kljub vsem zelenemu potrdilu, moj nasvet je še vedno imejte pri sebi kartonček o cepljenju, ker to nekako v tem trenutku čudežno odpira mejne prehode, kjerkoli se boste znašli v težavah oziroma kjer bojo zadržki. No, tudi o tem, kako bo pandemija spremenila Schengen in Evropo brez meja, bomo še govorili v naslednjih minutah. Gospod Knaus, kako varne in brezskrbne pa bodo letošnje počitnice in kaj svetujete popotnikom, da bodo potovali čim bolj varno? Ja, v bistvu to, kar svetujemo nekako vsi, a ne? Seveda pri pogoji PCT nekako za vsa potovanja, a ne? Dejstvo pa je, jaz bi mogoče se nekako širše še opredelil okrog se diskusije. Ne? V bistvu mi imamo kar nekaj izzivov pred sabo. Zavedati se moramo, da je sezona v bistvu se še ni začela, ampak sezona je že, mi smo že kar globoko v tej poletni sezoni. Poletna sezona se nekako začne z velikonočnimi prazniki, ne? In kar en del te sezone je izgubljen. Tako da so pričakovanja za to špico sezono, ki pa predstavljata julij, avgust in mogoče začetek septembra, izjemno visoka v
celem turističnem gospodarstvu, ne samo pri nas, ampak v celi Evropi. Dejstvo, izzivi, ki jih vidimo, zdaj najprej takole, no, kot združenje, članica tudi Evropskega združenja turističnih agencij, seveda spodbujamo vsakršno rešitev, ki omogoča varno in pa organizirano mobilnost pač potnikom. Mislimo pa, pa tako kot opažamo, pa se bomo soočili sigurno za kar nekaj izzivi ob uvajanju tega potrdila. Ena je seveda dostopnost do elektronskih podpisov in pa možnost seveda ustreznega pridobitve ustreznih certifikatov oziroma potrdil, ki jih bomo lahko uvažali na te mobilne naprave in pa tudi v bistvu jih ustrezno tiska, če bomo želeli imeti v papirni obliki. To je en izziv, drugi izziv je tudi ta, ki se ga moramo zavedati, da zaradi nedostopnosti možnosti cepljenja niso vsi državljani postavljeni v enakopraven položaj, tako bo pač potrebno ravno iz stališča enakopravnosti in sorazmernosti paziti tudi na ta del, torej omogočiti ustrezna testiranja vsem našim državljanom in pa vsem potnikom, ki bodo tudi prihajali, če rečemo najprej iz Evrope k nam, mogoče potem pa tudi širše. Tako da to se mi zdi, da so nekako ključni izzivi, ki so zdaj pred nami v naslednjem mesecu dveh in mislim, da imamo še zelo, zelo, zelo veliko dela. Tisto, kar mogoče še za zaključek je ključnega, ne, treba bi bilo spodbujati vse odločevalce v vseh državah, članicah EU, da imajo enak pristop do vsebine. In temu ni tako in bojimo se tega selektivnega pristopa in spet nekako odločanja, ki ne bo izhajali iz ravno, bom rekel, primerljivih izhodišč znotraj že znotraj Evropske unije. Ko pa še širše postavimo, se pa bo še bolj, še drugače in zdaj nekako trenutki, s katerimi smo, pa čas, v katerem živimo, nam to samo potrjuje in to se je treba ozreti nekako okrog in se seveda tudi okrog zadev opredeliti. Torej, evropsko digitalno potrdilo je bilo seveda uvedeno z namenom, da ne bi odpiralo vrat, ampak hkrati pa odpira tudi še številna vprašanja. Profesor dr. Ihan, ali lahko delta različica koronavirusa pokvari poletne načrte v Veliki Britaniji, kjer je z dvema odmerkoma cepljenih približno 60% prebivalcev, vsaj en odmerek pa je prejelo približno 80%, so zdaj prav zaradi porasta primerov, zaradi te nove različice zamaknili odpiranje države v sredino julija. Kako lahko to vpliva tudi na poletje v Sloveniji? Profesor Ihan, ne slišimo vas, samo trenutek? Ja, se slišimo, ne? Zdaj pa, ja. Torej, trenutno imamo v laboratorijih res opažamo, da je stopnja kroženja virusa čedalje manjša in nekako ne pričakujemo, da bi se to, nekako pričakujemo še nadaljne umirjanje. Res pa je, da tisto, kar je zdaj v Veliki Britaniji, da bo vse, ko prej prišlo k nam. Je pa tudi res, da so absolutne številke, vendarle tudi v Veliki Britaniji še razmeroma nizke, glede na tiste vrhove, ki so bili nekoč. Tako da vseeno pričakujem, da poleti ne bo kakšnih velikih problemov, kar se kroženja virusa tiče. Seveda pa se nekako bolj stesnobo oziram v jesen. Po eni strani smo imeli eno tako grdo izkušnjo, ko smo pravzaprav v lanskem poletju, na koncu poletja vendarle dobili tiste odmerke virusa, ki so nam potem pravzaprav celo hladno sezono delali težave in zahtevali tudi ogromno žrtev. In pa seveda tisto, kar bo v jeseni, bo skoraj gotovo ta delta različica pri nas in edini način, da se pravzaprav izognemo velikemu kroženju te delta različice je, da se čim bolj precepimo. Če ta precepljenost ne bo zadost dobra, potem
potem bomo imeli precej podobne težave kot letos. Se pravi, če ne bo precepljenost ljudi nad 50 let zlasti, praktično bom rekel kar 90-odstotna, potem bomo pač imeli veliko kroženje virusa, ki bo krožil glavno med mladimi, bomo hitro dobili napolnjene bolnišnice in spet bo šel turizem tja, kamor je šel že letošnjo sezono. Se pravi, pri turističnih delavcih jaz pogosto vidim to dihotomijo, po eni strani bi želeli, da se ti ukrepi čim bolj zreducirajo, da bi nekako bili prihodi turistov čim manj ovirani in čim večji, ampak po drugi strani bi je ravno v interesu turističnih delavcev, da bi nekako v jeseni ne imeli nekega novega vala, kajti v tem primeru bo spet turizem še naslednjo sezono praktično propadla gospodarska panoga in ne verjamem, da lahko kakšna gospodarska panoga zdrži več let na ta način, da stagnira oziroma da ugaša. Tako da v bistvu je v interesu prav vseh, da dosežemo precepljenost, ki bi omogočila mirno jesen. Doktor Ihan, zdaj zadnji podatki o precepljenosti v Sloveniji kažejo, da je bilo z enim odmerkom do zdaj cepljenih 38% prebivalcev, z dvema 28%, to je daleč od cilja 60-odstotne precepljenosti, ki si ga je nekako država zastavila, da ga želi doseči do poletja. Kako komentirate te odstotke in kaj se da storiti, da bi se ljudi spodbudilo k cepljenju? Ja, to je dejansko daleč od cilja, spravi, sploh zato, ker se začenjajo počitnice in je zelo verjetno, da se bo to še upočasnilo. Nekako bi država v resnici morala iti v več teh kampanj. Država je absolutno premalo naredila na nivoju kampanj, ki bi spodbujale po eni strani starejše, da je v njihovem življenjskem interesu, da se precepijo pred jesenjo in pa nekih splošnih, zadost duhovitih kampanj, da bi se ljudje enostavno, da bi se jim zdelo bolj pametno cepati, kot pa iskati teste, s katerimi si za nekaj dni rešijo problem potovanja. Mislim, da je predvsem tisti odgovor, ki ga lahko, ki je možen, je predvsem odgovor takih širokih kampanj. Mislim, da vse drugo ne mora uspeti. Če se vrnemo še k zelenemu digitalnemu COVID-nemu potrdilu, gospod Šter, kaj to potrdilo omogoča samim uporabnikom in ali države članice lahko še vedno določajo same, kakšne pravice ima imetnik tega potrdila na njihovem ozemlju? Ja, torej osnovne meje oziroma osnovne kapacitete tega potrdila je določil Evropski parlament oziroma skupaj s komisijo Evropska unija in te sta pred mano že opredelila poslanka gospa Novakova in poslanec gospod Grošelj. Imajo pa države članice v mojem razumevanju seveda možnost, da uveljavijo tako imenovano pozitivno diskriminacijo. Torej, da imetniku te QR kode omogočijo, da lažje oziroma brez težav, brez dodatnih pogojev obišče kulturne, športne prireditve, da vstopa v knjižnico, da se poslužuje javnega mestnega, javnega prevoza. Ta možnost se vstaja in je dana nacionalnim državam. In v tem mislu je seveda ena, recimo temu, tržna niša, tudi temu, kar je pred mano povedal dr. Ihan, torej države smiselno lahko uporabljajo vzvode, ki promovirajo
pridobitev QR kode, ki je trajnejša od samo nekaj dni, prinaša testiranje. V držav uspešnejše. V Sloveniji mislim, da gremo po tej sledi, sicer za zamudo. Žal tokrat v tem času, v teh tednih promotivno ali pa spodbuja cepljenje, zlasti pričakovanje, da bodo ljudje lažje potovali oziroma lažje šli na dopust. V mojem razumevanju je to narobe, zato ker mi si s cepljenjem prizadevamo za svoje lastno in tudi skupno družbeno zdravje in s tem seveda omogočimo ne samo dopust, ampak tudi varno šolo, varno gospodarsko življenje in vzpodbujamo normalnejše življenje tudi v sezoni, ki ne bo najbolj vroča in najbolj dopustniška. To je tisto, kar je v svojem pismu izpostavil minister za zdravje, dr. Poklukar. In jaz mislim, da se kaže zlasti usmeriti na to, da povemo, kakšne vse prednosti prinaša dejstvo, da je nekdo cepljen in da s tem prispeva k varnejšemu lastnemu bivanju, ne samo potovanju, in tudi k splošni družbenemu zagotavljanju zdravja. Pri tem smo lahko še precej bolj uspešni, kot smo zaenkrat. Seveda se absolutno strinjam s tistimi, ki trdijo in utemeljujejo, da bo uvedba zelenega digitalnega potrdila ali tako imenovane QR kode potekala postopoma, tudi zaradi tega, ker vsi še sploh niso imeli možnosti, da se cepijo, ampak prav je, da ta postopek začnemo in da ga seveda začnemo usklajeno, da tisti, ki bo imel QR kodo, bo lahko pod enakimi pogoji potoval na Finsko, v Grčijo ali v Bulgarijo. In to je seveda ena največjih prednosti, ki jo to potrdilo prinaša. Ta trenutek se namreč pogoji že pri potovanju v različne zvezne dežele Zvezne republike Nemčije močno razlikujejo. Baden-Württemberg in Posarje sta oranžni, druge zvezne dežele so zelene in to v bistvu spreminja pogoj ali pa pogoje potovanja tja in pogoje potovanja nazaj v Slovenijo. Gospa Novak, prej ste že omenili, kaj so bile glavne nekako zahteve parlamenta ob uvajanju digitalnega covidnega potrdila. Opozarjali ste, da potrdilo ne sme biti pogoj za prosto gibanje in ne sme povzročiti diskriminacije posameznikov, ki ga nimajo, ter da morajo biti te podatki državljanov zaščiteni in v potrdilo ne bodo vključeni le nujni podatki. Ste zadovoljni z izkupičkom, kako so v praksi te zahteve uresničene? Zadovoljna bom takrat, ko bom lahko tudi sama to potrdilo uporabila. Upam, da pravočasno. In seveda ne sme biti diskriminatorno, tudi državljani na žalost berejo različne informacije, veliko je lažnih novic na spletu, tako da se včasih prav čudim, kako se nekateri poglabljajo v cepljenje, v to bolezen in se mi zdi, kot da so bolj pristojni za to kot strokovnjaki z tega področja. Jaz sama vedno pravim, če strokovnjaki, ki vsak dan delajo s temi problemi, najbolje vedo, torej jaz jim najbolje zaupam, pa še ti niso enotni, kako bojo državljani, ki sploh nimajo te izobrazbe izkušenj, najbolje vedeli. Seveda pa je vsak zase odgovoren in vsak sam se mora odločiti, ali se bo dal cepiti, ali bo delal teste, ali karkoli. Seveda nikomor pa ni onemogočen prehod čez mejo, to je pomembno, tako da lahko vsak sam izbira.
vedno pa tudi apeliram na ljudi, da vendarle vsak sam zase lahko najbolje poskrbi, da uporablja čim bolj te zaščitne ukrepe. Ni pa vedno enostavno. Tudi sama se včasih znajdem v situaciji, ljudje so postali bolj sproščeni, želijo podajati roke, želijo se fotografirati, pridejo bliže, ko govorijo, snemajo pri tem maske, tako da je včasih zelo težko se držati vseh teh ukrepov, in tega se moramo pač zavedati, narediti vse, kar je v naši moči za lastno varnost in tudi cepljenje. Jaz vendarle menim, da je najbolje, da to storimo, saj tako nam pravijo strokovnjaki. Cepiv je vedno več na razpolago, tako jih lahko jih tudi izbiramo, izbirajo in zavedati se pač moramo, da virus še ni izginil, tudi če smo bolj sproščeni, tudi če je sedaj tega manj, tako da bomo lahko imeli varne počitnice, pa da bomo tudi lahko varno šli vsak na svoje delo, kjerkoli pač kdo dela. Ja, v tej epidemiji se je res pokazala, kako pomembne so jasne, strokovno utemeljene in tudi jasno skomunicirane informacije. Gospod Grošelj, prej ste že omenili, bom rekla, neke manjše pripetljaje glede tega covidnega potrdila, da lahko da bo prihajalo tudi do različnih praks. Ali menite, da bodo dejansko države članice začele uvajati svoje omejitve, tudi ko bo to digitalno potrdilo začelo veljati? Ja, zdaj en lep primer, kjer bomo imeli pravzaprav nek eksperiment v živo, se že dogaja v širši okolici Lizbone na Portugalskem. Portugalska je ena izmed držav, 15 držav, ki že izdajajo to covidno potrdilo in bomo videli, kako bodo zdaj te dodatni ukrepi, ki veljajo recimo za širše območje prestolnice Lizbone, vplivali v tem kontekstu. Zdaj tisto načeloma lahko rečemo, se pravi, ta covidno potrdilo oziroma zelena prepustnica omogoča relativno standardiziran prehod meja in to je tisto. Zdaj tisto, kar pa je ključno in to je tudi, ena, bi rekel, ena od mojih najostrejših kritik aktualnih, tudi v Sloveniji, pa tudi v širše v Evropi, je, da to ni prepustnica samo za poletne počitnice, ampak gre za ukrep, ki naj bi normaliziral dolgoročno potovanje in prepustnost oziroma postopno odpravljanje omejitev tako imenovanih nenujnih potovanj znotraj Evropske unije. Se pravi, vsi ti napori so bili v izhodišču zasnovani na ideji, da se ponovno uvede prost pretok ljudi. Se pravi, prost pretok blaga smo relativno že imeli, no, tudi tu bi se dalo še odpreti na kakšno reči, ampak gre za preprost pretok ljudi in za ponovno uveljavljanje tega brezmejnega sistema. Ne? Zdaj, tukaj države bodo, kot sem rekel, že večkrat uvajale tudi svoje omejitve, ampak tisto, kar smo prej že govorili o razpravljalci, ne, ko so govorili o cepljenju, je problem komunikacije znotraj Evropske unije zelo velik. Primer cepiva AstraZeneca, poglejte, če se postavim v položaj nekega, recimo, da smo nekako relativno dobro obveščenega posameznika, če se postaviš v pozicijo ljudi, poprečnega državljanke ali pa državljana, ki ne spremlja vseh zadev in informacij, poglejte zgodbo za AstraZeneca, kakšno so bile naše sporočila. Najprej je bil primerno za mlade, potem ni bilo primerno za mlade, potem je bilo primerno za ljudi nad 60 letom. Veste, to so sporočila, ki pri ljudeh vzbujajo dvome in pomisleke. In tukaj žal moram biti tudi malce kritičen do stroke, če nekaterih stvari enostavno ne vemo. In poglejte, ta pandemija in ta virus je nekaj novega. To je nas je presenetilo prost in iskren govor, ko strokovnjaki rečejo, da pač ne vemo, deluje nekaj države. Tudi to je zelo jasno, države, recimo, ki so imeli podobno slabo sliko, kot recimo Belgija in Francija, tam med vrhom je bilo jasno povedano, da nekaterih stvari strokovnjaki nimajo odgovorov in ljudje to razumeli. Tisto, kar pa je napad, je ustvarjanje nekega vtisa, da stvari obvladujemo, če je evidentno, da se zadeve obvladovalo, se pravi tako med epidemijo kot med samim cepljenjem. Strategija cepljenja, to spreminjanje ciljnih skupin, potem spreminjanje časov, prosto cepljenje, pa naročanje, pa zapleti z bazom. Vse, ki so samo povzročili dodatni dvom, že tako očitno, in tukaj imamo neko znotraj Evropske unije, se pravi, med vzhodom in zahodom, kjer so no, pa del državljanov Evropske unije na vzhodu malce bolj skeptičen, kot pa recimo na zahodu, kjer so te kampanje cepljene bolj očite. Je pa treba jasno povedati, dolgoročen izhod je samo skozi cepljenje in pa spoštovanje se v tej fazi ukrepov
in s tem cepanjem pač tudi dobimo možnost, da bomo morda nekoč lahko se te preventivne ukrepe tudi postopoma pozabili oziroma opustili. Gospod Knaus, omenili ste, da turistična sezona se za turistične ponudnike, torej poletna turistična sezona začne že po velikonočnih počitnicah oziroma v času velikonočnih počitnic. Večina pa se bo verjetno vseeno na potovanje odpravila zdaj tudi zaradi tega, ker so verjetno cepljeni, dobili bodo ta potrdila. Kaj se nakazuje kot neke najbolj priljubljene destinacije to poletje? Ja, zdaj, če je vprašanje seveda za slovenske turiste, destinacija je seveda številka ena je sosednja Hrvaška, potem pa Grčija, Španija in seveda tudi države izven EU-ja, ampak nekako fokus je na teh treh državah. Jaz bi nekako, zato da ne bo izvenelo, da turistični delavci seveda ne spodbujamo kampanje cepljenja in delujemo v smeri, da seveda spodbujamo vse, da se cepijo in s tem tudi naš delež spodbude k kolektivni varnosti ne dajemo, seveda to dajemo in to ves čas tudi naš, eden od naših podarkov, ker se še kako smo od tega življenjsko odvisni in se seveda še toliko bolj pomembnosti cepljenja zavedamo. Mogoče še samo komentar, ne smemo pozabiti, da dejansko so nekako možnosti cepljenja za vse na voljo v Sloveniji tako rekoč šele sedaj. Ne? To pomeni za svojim nekim odmikom, ki ga učinek in pa potem sprostitev ukrepov za sabo potegne tudi to, da nekateri ne bodo uspeli nekako izpolniti pogojev tja do sredine ali pa začetka avgusta meseca, tako da resnično ne smemo pozabiti tudi na te z rešitvami. No, nekako, kar se pa tiče destinacije, pa sem seveda povedal. Ne? Hrvaška je številka ena, potem pa Grčija, Španija, seveda Slovenija je že tudi tradicionalna destinacija, glede na to, da nam je najbližje za načeloma krajše počitnice pred in v posezoni. Gospod Šter, Slovenija se bo danes uvrstila na zeleni seznam po evropskih kriterijih. Katere pa so tiste države, ki so še vedno temno rdeče in kakšna pravila veljajo za tiste države in v katere države ministrstvo za zunanje zadeve odsvetuje potovanja zaradi recimo slabe epidemiološke slike oziroma zaradi pandemije? Ja, torej to razlikovanje ali pa ta gradacija potovalnih pogojev je seveda odvisna od po eni strani ukrepo ali pa odloka, ki ga sprejema slovenska vlada, po drugi strani so pa pogoji potovanj slovenskih državljanov v druge države odvisni od odločitev teh drugih držav, tako da semafor, ki kaže barvo, ni edini odločujoči znak, torej od petka do desetih zvečer je slovenski odlok predpisal, da tudi tisti, ki prihajajo iz držav, ki so označene z oranžno, ter tudi rdečo in temno rdečo, potrebujejo test, sicer gredo v karanteno, razen seveda, če so precepljeni. Iz rdečih držav je obvezno priti na način, da dokažemo svoje ukrepe, s katerim smo zagotovili zdravje, vendar je v tem primeru tudi obvezna karantena. To so zagotovo iz zdravstvene stroke gledano smiselni pogoji, naredijo pa težavo v tistem delu, ki ga je prej opisal gospod Knaus, in sicer sta tako Turčija kot tudi Rusija že napovedali države pri zagotavljanju njihovih rednih letalskih linij, če bodo vsi gostje, ki jih pripeljejo njihova letala na rednih linijah iz Moskve in iz Istanbula, morali izno karanteno. Torej, tukaj bi bilo seveda pričakovati, da smo pri ukrepih, ki jih sprejemamo za zagotavljanje zdravja, tudi dovolj razsodni, da vemo, da absolutno spoštovanje določenega momenta po drugi strani naredi včasih
zelo velike probleme praktičnim primerom, ki se seveda dogajajo zlasti v visoki ali pa v začetku visoke turistične sezone. Na ta način je na primer v tem zadnjem vikendu po moji oceni vsaj 100 tisoč Slovencev, ki so ta trenutek na Hrvaškem ali so bili v soboto in nedeljo, bilo primorano razmisliti o tem, ki bodo opravili test, ki ga pred petkom niso potrebovali, od sobote dalje pa ga potrebujejo. Govorim seveda o tem, da je pri potovanju v tretjo državo ali pa v drugo državo od Slovenije pomembno, da vemo, kakšne pogoje predpisuje tista država, kamor potujemo, ampak da vemo tudi pogoje, ki jih bomo morali izpolniti pri vrnitvi v svojo domovino. In tukaj, prav tukaj bo za evropski prostor, za prostor Evropske unije, to zeleno digitalno potrdilo velik napredek, ker bomo s tem lahko potovali tja in se ob pogoju seveda, da tisti element, ki ga QR koda potrjuje, velja tudi ob našem povratku, uporabili tudi za vrnitev v Slovenijo. Od tretjih držav so recimo ta trenutek skoraj da nedostopne države v Latinski Ameriki. Južnoameriški kontinent je zelo, zelo v težki epidemiološki situaciji. Tudi Indija, indijska podcelina je zaenkrat skoraj da karantensko območje, ker tja nihče ne potuje, pa tudi od tam je skoraj da nemogoče priti. Afriške države se med sabo razlikujejo, vendar, če govorimo o tem semaforju, je edino Ruanda med državami, ki je zagotovila takšno zdravstveno stanje, da je uvrščena na zeleni seznam držav. Tako da tukaj seveda lahko govorimo samo o preseku na današnji dan, zato ker se to stanje lahko spremeni tudi tekom naslednjega dneva. Zato vsem, ki jih to zanima, svetujem, da obiščejo spletno stran, bodi si Ministrstvo za zunanje, za notranje zadeve ali pa Ministrstvo za zdravje. Vsi se trudimo imeti ažurno informacijo, ki ni niti olepševanje, niti sejanje dodatnih dvomov glede potovanj ali zdravstvenega varstva. Ja, pred letošnjimi poletnimi dopusti se bo treba torej dobro pozanimati, kakšni so pogoji. Pa če se vrnemo k cepljenju, potrdila o cepljenju bodo morale priznavati vse države članice Unije, če gre za cepiva odobrena strani Evropske agencije za zdravila. V primeru drugih cepiv, dovoljenih strani organov posameznih držav ali Svetovne zdravstvene organizacije, pa bo odločitev o priznavanju v rokah držav članic. No, gospa Novak, kako komentirate ta pristop? Ali gre za usklajeno delovanje Evropske unije? Nekatere države članice, kot vemo, uporabljajo tudi cepiva, ki jih Evropska agencija za zdravila ni oziroma še ni priznala, torej recimo kitajsko cepivo ali pa ruski Sputnik. Torej, kako komentirate ta pristop? Ja, varnost je izredno pomembna, zato je bil najprej poudarek na tem, da priznavamo tista cepiva, ki jih odobri Evropska agencija za cepiva. Če se ne motim, res tega natančno ne vem, ampak zdi se mi, da bo sedaj odobreno tudi tisto, kar je priznala Svetovna zdravstvena organizacija. Seveda pa tukaj niso priznana vsa cepiva, ki so se uporabljale tudi v Evropi, v nekaterih državah, še posebej tam, kjer so odprli turizem za cepljenje, tako tem bodo nekateri državljani pač imeli probleme. Sama zagovarjam to načelo, da kar je priznala Svetovna zdravstvena organizacija, bi moralo biti priznano Evropske unije. Seveda pa za večjo varnost je pa pomembno, da tudi Evropska agencija za cepiva temeljito opravi svoje delo. Profesor dr. Ihan, Sejšeli so ena izmed najbolj precepljenih držav, dva odmerka je prijelo približno 60% prebivalcev, pa so vseeno imeli izbruh virusa in zaprtje države.
57% je bilo cepljenih s kitajskim cepivom, 43% z AstraZeneca. Kaj nam ti podatki povedo o učinkovitosti cepiv? Ja, seveda so cepiva različno učinkovita in ravno zato je v redu, da imamo Evropsko agencijo za zdravila, ki vsako cepivo posebej preveri. Ob tem bi dodal, da večina držav dejansko priznavamo, ampak seveda po nekakšno po posvetu forumov v teh državah, kot je pri nas posvetovana skupina za cepljenje, dejansko pa priznavamo tisto, kar prizna tudi Svetovna zdravstvena organizacija. Ampak tudi med temi cepivi so seveda taka, ki o katerih ne vemo kaj dosti in ravno to so primer, ta, naprimer Sputnik, pa zlasti kitajska cepiva, ki bazirajo na proteinih. O njih pravzaprav nimamo dobrih informacij. Vemo, da so razmeroma slabo učinkovita in to potem lahko privede seveda do tega, da se potem neke nove različice virusov lahko precej dobro širijo tudi med cepljenimi ljudmi. Je pa res, da kljub temu je teža bolezni, ne glede s katerim cepivom smo cepljeni od tistih, ki prizna Svetovna zdravstvena organizacija, da je ta teža bolezni praviloma taka, da ljudi ne privede v bolnice. In mislim, da bo v teh državah, ki smo se odločili, da ne bomo virusa zatirali, kar je sicer najbolj ekonomično, se pravi, daleč najbolj so prišle skozi države, ki so dosledno zatirali vstop virusa v državo, ampak to so seveda azijske države nektere. Medtem ko ostali svet pa smo se odločili, da pravzaprav branimo, da se ne branimo kroženja virusa, ampak branimo samo kapaciteto naših bolnišnic. In zaradi tega je robustnost te strategije praktično povsem odvisna od precepljenosti. Torej, če dosežemo visoko precepljenost, potem bomo lahko branili prenapolnjenost bolnišnic samo z osnovnimi higienskimi ukrepi. Če bomo imeli nižjo precepljenost, naprimer nižjo kot 60%, pa bomo morali bolnišnice spet braniti z zapiranjem družbe. In pravzaprav je samo to problem trenutno v evropskih državah. Evropske države se ne morejo odločiti, da so otok, ker bi se morala cela Evropa za to odločiti, kar pomeni, da bo ekonomija v naslednjem letu posameznih evropskih držav pravzaprav v veliki meri odvisna od precepljenosti. Tiste, ki bodo slabo precepljene, bodo zgubljale energijo z zapiranjem družb, tiste, ki bodo dobro precepljene, teh težav ne bodo imele. Če ostane še pri vas, profesor dr. Ihan, ravno pri tej precepljenosti. Zdaj nekako Slovenija si za cilj postavila 60%, a se že pojavljajo trditve, da ob tem, da se pričakuje, da bo delta različica postala prevladujoča in da gre za različico, ki se relativno dobro širi oziroma bolje kot od te, ki je zdaj prevladujoča, da bi v jeseni potrebovali torej višjo stopno precepljenosti. Torej, kakšna bi morala biti stopna precepljenosti, da se jeseni virus ne bi širil med populacijo tako silovito, kot smo to doživeli prejšnjo jesen? Torej, virus se bo skoraj zanesljivo širil v jeseni. Skoraj v podobni meri, kot se je že siril. Stvar bo samo v tem, kako robustno bomo precepljeni, kar zlasti pa starejši. Torej tisti, ki polnijo bolnice in ki bodo polnili bolnice, bodo predvsem ljudje nad 50 letom. In če bi bili ti ljudje v resnici blizu 100% precepljeni, pa če smo malo bolj milostni, recimo nad 90%, potem bi si lahko v jeseni privoščili pravzaprav
razmeroma odprto družbo z osnovnimi higienskimi ukrepi, ob tem, da moramo vedeti, da bi virus še kljub temu krožil, kajti tega kroženja delta različice med mlajšo populacijo je to praktično ne bomo morali preprečati, zlasti zato, ker mlajša populacija pomeni tudi šolarje, šolarji zanesljivo ne bodo precepljeni, v končni fazi niti ne morejo biti. In se pravi, tega kroženja ne bomo preprečili, šol tudi ne bomo več zapirali, mislim da, oziroma upam. Tako da bo stvar samo na tem, če bodo starejši od 50 let v resnici precepljeni, potem bo tist nivo, ko bo treba zapirati družbo, precej višji. Se pravi, si bomo lahko privoščili višji nivo kroženja virusa. Ta višji nivo kroženja virusa bo pomenil, da tist, ki ne bo cepljen, bo precej zanesljivo dobil okužbo in pa seveda bo na njemu, da odloči, ali ima rajš bolezen, ali ima rajš cepljenje. Torej, zadostna precepljenost bo ključna tudi za jesen, pa seveda tudi za sproščene poletne dopuste. No, vlada je prejšnji teden potrdila intervencijski zakon za pomoč gospodarstvu in turizmu, ki vključuje tudi izdajo novih turističnih bonov. A delavci v turizmu so razočarani, paket pomoči je namreč manjši, kot je bilo sprva napovedano, številni ukrepi, ki jih je turistični sektor pričakoval, pa so umankali. Gospod Knaus, kako sta Slovenija in Evropska unija pomagali in kako bo okrevanje turizma, koliko časa bo trajalo okrevanje turizma po pandemiji? Ja, okrevanje bo trajalo dolg časa. Nekako računamo, da se bomo lahko na predkrizne ali pa bom rekel številke iz leta 2019 vrnili v naslednjih 3 do 4 letih. Je pa tudi to odvisno od tega, v kakšni kondiciji bo turistično gospodarstvo izšlo iz te krize. Turistično gospodarstvo je že zelo prizadeto, predvsem na tem človeškem potencialu izgubljamo iz dneva v dan, tako da tu bo ključni izziv prihodnosti. Konkurenčnost je tudi ogrožena predvsem z dostopnostjo, ki jo omejujemo bistveno bolj, kot jo omejuje katerakoli druga evropska država. Kot argument vam povem samo to, da je število potnikov na letališču Ljubljana najbolj padlo od vseh letališč znotraj Evropske unije v preteklem letu. Tako da izzivo pred nami je, kar se tega tiče, zelo veliko. Država je pomagala, država tudi še pomaga in računamo seveda tudi to, na to pomoč v prihodnje. Je bila pa ta pomoč, bom rekel, neenakomerno porazdeljena med deležnike v turizmu in z zadnjim predlogom zakona smo pričakovali nekako te ključne korekcije, do katerih pa saj v nekaterih delih ni prišlo. Tako da verjamemo, da bomo zdaj nekako v tem zakonodajnem postopku uspeli z našimi argumenti prepričati in popraviti še tiste ključne napake ali pa izzive, ki jih imamo, zato da bi nekako te stvari pa pomoči naredili čim bolj poštene, sorazmerne, enakomerne, tako da ne bi različne deležnike postavljale v drugačen izhodiščni položaj. Mogoče še samo za ključni izziv, ki ga nekako imamo vsi skupaj pred sabo, mi se moramo zavedati, da je Slovenija del Evropske unije in zdaj v preteklosti smo zelo veliko govorili o nekih balončkih in tako naprej, naprimer Avstralija, Nova Zelandija sta en tak potovalni balonček med sabo ustvarila. Mislim, da nekako Evropska unija z tem digitalnim potrdilom ustvarja nekako evropski potovalni balonček in zato je resnično ključno, da so pogoji potovanj in vstopov znotraj Evropske unije čim bolj poenoteni. Ker in tu je nekako apel na naše odločevalce, da
se vzrejo preko meje in da pogledajo, kaj se nekako dogaja drugje. Ker čisto nič nam ne bo pomagalo, če bomo omejevali vstop v Slovenijo, kje drugje pa bodo v interakciji z turisti, ki bodo prihajali v države, kot je na primer, ne vem, Hrvaška, Italija, Francija ali pa Nemčija, Avstrija, prišli ali naši državljani ali pa tisti, ki bodo potem čez Slovenijo potovali v kontakt in v bistvu bomo naredili samo še dodatno škodo tako našemu gospodarstvu in pa zgubili bomo tudi tisto ključno stvar, ki pa agencije zagotavljamo, to je pa sledljivost, ki verjamem, da bo jo, o kateri bomo pa še v prihodnosti tudi še kaj več govorili, ko se bomo vrnili nekako na spremljavo epidemioloških, bom rekel, rizičnih stikov, kontaktov in tako naprej. No, pred vrati je tudi začetek predsedovanja Slovenije svetu EU. Gospod Knaus, kakšna bo povezanost Slovenije s svetom med predsedovanjem svetu EU in kakšne priložnosti v turizmu ponuja oziroma predstavlja predsedovanje? Bom začel na koncu. Predsedovanje seveda vedno pomeni dobro možnost za promocijo države. In Slovenija v preteklosti znala to zelo dobro izkoristiti. Odgovor na prvo vprašanje pa je izjemno slabo. Če pogledamo, kakšno povezljivost Slovenije z svetom imamo, vse kar se tiče letalskih linij povezav, smo se vrnili veliko, veliko ali pa število let nazaj z izgubo nacionalnega prevoznika in pa z izzivi, s katerimi smo katere nismo ravno nagovorili v pravi obliki. Tako da poziv vsem, da skupaj strnemo vrste in naredimo to, ker namreč letalska povezava je kakšna cesta ali pa avtocesta, po kateri prihajajo ne samo turisti, ampak po kateri prihaja ves posel k nam, prihajajo gospodarstveniki, prihajajo politiki, prihaja vsa zainteresirana javnost, novinar in tako naprej. In resnično je tu ključni izziv za vse nas v prihodnje. Profesor dr. Ihan, govorili smo o cepljenju, tudi vi ste omenili, cepiva so različno učinkovita pri različnih različicah. Marsikdo se zato sprašuje, ali se je sploh smiselno cepiti, če pa se ves čas pojavljajo neke nove različice virusa, ampak strokovnjaki nekako pravite, da tudi s tem, da je čim več ljudi cepljenih, se nekako zmanjšuje možnost za te različne mutacije virusa, kaj ne? Ja, torej najprej bi mogoče sam na nek način pritrdil tudi prejšnjemu sogovorniku. Prav zelo malo lahko dosežemo z nekim velikim omejevanjem prometa znotraj Evropske unije. Torej, tisto, kar dela državo robustno, je cepljenje, precepljenost in pa vzdrževanje teh osnovnih higienskih mej. Z nekim kompliciranjem prihoda in izhoda iz države znotraj evropskih mej, pravzaprav zelo malo lahko naredimo, ker smo pač enoten prostor in če ne pride virus na en način, bo prišel na drugi. Važno je, kako smo mi tukaj odporni na kroženje virusa. Tisti, ki bodo dobro precepljeni, bodo pač odporni, tudi če več okuženih, bodi si turistov, bodi si naših iz tujine, pride noter. Kar se novih različic tiče, pravzaprav strokovnjaki nismo tako zelo zaskrbljeni, ker dejansko ljudje, ki so cepljeni proti tej osnovni wuhanski različici, tudi ob tem, da se okužijo z novimi različicami, praviloma ne zbolijo tako hudo, da grejo v bolnico. In to je tisto, kar se v tem trenutku epidemije zdi pomembno. Torej, pomembno se je cepiti, ker na ta način preprečimo, da bomo ne da bomo zboleli, ne da bomo dobili neko prehladno bolezen, zlasti, če gre za novo različico, ampak v veliki meri preprečimo, da bomo dobili težjo obliko bolezni in pa seveda, če smo cepljeni, zlasti za mRNK cepivi, bomo vsaj naslednjih 9 ali pa verjetno tudi 12 mesecev, bomo 10-krat manj prenašali okužbo od enega človeka na drugega človeka, kot bi sicer, kajti cepivo bistveno prepreči
to ni kot rečeno to 100%, torej če nekdo na primer od zdravstvenih delavcev, ki delajo na kritičnih oddelkih, je cepljen, pa ima v družini, pa mu v družini nekdo zboli, ga kljub temu testiramo, ali pa če je na zelo kritičnih oddelkih, ga pošljemo celo v karanteno in ga potem testiramo oziroma ne sme priti v službo, ampak vendar pa ugotavljamo, da je možnost, da bi precepljeni potem prenašal okužbo izjemno mala. Seveda, na nas je, da presodimo, če je to na nekem hematonkološkem oddelku, nam je tudi ta mala možnost preveč. Če pa gre za nekoga, ki dela v laboratoriju ali pa bolj poučuje, pa pravzaprav ob tej mali možnosti, pa če nosi kvalitetno masko, lahko normalno dela. No, prijeli smo tudi vprašanje Pop TV-a, novinarke Tjaše Dogulin, za vas, gospod Šter. Zanimajo, danes bo Slovenija prišla v zeleno fazo po evropskih merilih. Kaj bo to v praksi pomenilo? Kaj bo to pomenilo za prehajanje meja, za poletno dopustovanje Slovencev? Kaj nam bo prihranjeno oziroma olajšano? Ja, no, to sem že prej nakratko omenil, da to, da gremo iz oranžnega v zeleni status, je spodbudno, vendar morajo to preceniti in uvrstiti v svoj potovalni režim ali pa vstopni režim druge države. Imamo modele, kako to rešujejo nekateri od držav, ampak bližje, ko smo 1. juliju, ko bo začelo veljati tisto covidno potrdilo, bolj se ti pogoji homogenizirajo. Vsekakor je to dobro za naše državljane, je pa še vedno to brez enotnega obrazca, ki bi pomenil, da ker smo mi na zelenem, bomo pa v vse države potovali, vse države Evropske unije, potovali pod enakim režimom. In prav to je tisti izziv, o katerem so moji predhodniki že govorili. Zdaj le zdravstvena, pa tudi druge stroke, med njimi tudi ta migracijski del državne uprave, intenzivno prilagaja režim, ki velja v Sloveniji, tudi tistim režimom, s katerimi se bo naš državljan soočil, ko bo denimo potoval na dopust v Španijo ali pa naš študent, ki bo šel na izmenjavo v Litvo ali pa naš poslovnež, ki bo šel na Češko. In pri tem je dejstvo, da smo po epidemioloških kriterijih prišli v zeleni status, zelo pomembno. Veliko se govori o pridobitvi digitalnega potrdila, pa SMS pasa, ampak vendarle vsi nimajo recimo sigence oziroma SMS pasa. Gospod Šter, ali bodo tudi tisti, ki nimajo teh dveh potrdil, lahko si pridobili to evropsko digitalno COVID potrdilo? Ta možnost zagotovo je in bo dana. Seveda so pa pogoji, kako priti do te digitalne kode v natisnjeni obliki, sedaj v testiranju pri strokovnjakih Nacionalnega inštituta za javno zdravje. In to ni najmanj pomembno vprašanje. Jaz upam, da bo odgovor zadovoljiv in da bo rešil tisti del populacije, ki bodi si še nima ali pa sploh ne bo uporabljal spletnih načinov pridobivanja te kode. Hvala lepa, dragi gostje, za vsa pojasnila in vse informacije. Kar nekaj vprašanj še vedno odpira to digitalno covidno potrdilo. Upajmo, da ga bo Slovenija res uvedla s 1. julijem. No, hvala tudi vam, dragi gledalci, za vašo pozornost. To je zadnji Studio Evropa pred počitnicami. V našo družbo ste ponovno vabljeni jeseni, septembra, ko bo tema 1. Studio Evropa Balkan kot prioriteta slovenskega predsedovanja. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.